sem David Boršič, član skupine Radio Storm Bobnar. Člani so še Toni Mlakar, bas kitara iz Hruševca, Hubert Krivec, pevec iz Zibike in pa solo kitara Jaša Šrot iz Celja. V tej zasedbi nastopamo že nekje od lanskega septembra, letos pa nas je žal septembra zapustil Andrej Petelin, ki je bil tudi solo kitara, ritem kitara, ampak pa časovno se ni šlo za njega in trenutno smo z enim kitaristom in smo tudi verjetno bomo ostali z enim kitaristom, ker sama skupina trenutno dobro deluje, smo se dobro počutimo v skupini in ne vem, težko najti osebo, ki bi zdaj pasala temu timu po karakterju, značaju, ne, igramo pač punk rock, punk, oj punk, kakorkoli že, hardcore, ne vem, to je zdaj težko opisati, ampak težko najti enega za kitarista, ki bi pač moč pasal v to, kar mi igramo, ali bi bilo celo všeč, ne, to je zdaj kar malo težavna zadeva, tako da težko rečem, kaj več v tem, no, trenutno. V bistvu nastopali smo leto, smo imeli eno turnejo in sicer turneja je bila, idejna zadeva je bila preko Dušana Hedlina, bivšega pevca, mislim, pevca Centra za dehumanizacijo. Zamisel je nastala, mislim, to je v bistvu že tradicionalna zadeva, ampak prišli smo nekako v kontakt prek interneta normalno, YouTube, pa MySpace dela čudeže, nas je povabil pač v Trate, kjer je letos odvaja festival na meji, tam so bili bendi domače, lokalne scene, kot tudi avstrijska scena, torej je bilo tak zokaj zanimivo, bilo je v bistvu punk rock vzdušje, ni bilo zdaj to nikak komercialni okus, ampak glavnem je to šlo za čist neko tako underground zadeva, okus Hedlina mi je všeč, zato je ta zadeva zaživela. Na to smo še pa samo za denar, ki igrajo tudi coverje, v glavnem samo coverje, Center za dehumanizacijo smo nastopali skupaj v Ljubljani, v tovarni Rok. Zdaj odziv ljudi nikaj ni bil, ker pač to je zdaj tak, priješ neznani bendi, pridejo v Ljubljano in je problem, kaj najdeti. Igrali smo za njimi, poleg nas so še bili Avstrijci, ampak pač ni zdaj to bila neka naša scena, ampak so nas pač povabili v klub v Graz, smo bili presenečeni nad odzivom avstrijskega publike, ker v bistvu ne poznajo ne besedil, ne razumejo slovenskih besedil, ne poznajo ne bendo, ne nič, ampak je bilo vzdušje fenomenalno, osebno se mi zdelo en izmed boljših nastopov. Ljudje so bili sproščeni, pri nas naredimo večkrat na takih prireditvah, ne vem, nekaj komercialne ali pa ne vem. Ljudje imajo problem, mislim, ljudje dan danes pri nas, ne vem, če ne poznajo benda, avtomatsko se mi zdi nezanimiv, ne dajo priložnosti, moč pa ni tak mim, kot pa si predstavljajo, ne vem. To mi je malo nelogično, malo čudno, zakaj človek ne bi dal priložnost nekomu, če ga ne poznaš, če ne veš, kaj je igra. No, tu me je presenetilo recimo tudi Multi Records v Novem mestu, v katerem smo se tudi snemali komad, v bistvu še s prejšnjega benda, v katerem smo še imeli zasedbo, mislim, starejšo zasedbo. Multi Records so nam pač omogočili snemanje komada Tema, ki ga žal več ne igramo. Posneli smo tudi preko njih en video spot, tudi na ta komad Tema, ampak trenutno nismo ga nikoli dali v javnost, ker ne vem, smo se pač v tem času na žalost malo premislili, ne, pač da ta scena nam pa ni več zanimiva. Bila je kot neka odskočna deska moč v ta glasbeni svet, ampak ni to za nas, ne, pač ne vem, to je pop rock, mogoče ta scena pač nam ni všeč. Bolj se mi je zdelo zanimivo to, da igramo to, kar sedaj igramo in da v tem uživamo, da ni neke napetosti v band, da se sprostimo in da se imamo fajn, ne. V bistvu komada delamo, komad nastane, ne vem, da pride občano, naš basist Toni napiše besedilo, ga predstavi pač bendu, pojem pa ne vem, to je tako nekaj čisto, ne vem, kako bi rekel, svobodno se ti pač
ideja pride, ne vem, to je trenutek, ki ga, ne vem, par zvokov se dobro zdi in pač po na tem delaš, nadaljuješ in običajno se zgodi, da potem pride iz tega neka zanimiva zadeva moče ven, naprimer imamo sedaj, trenutno imamo še svojih komadov, delamo še na dveh, v glavnem delamo tem, da bi imeli v glavnem samo svoje komade, ne, trenutno še imamo coverje od Blue Song 2, Freedom's Down, Kryptonite, od Štrom, od Barney Benda, nova pravila, Bigfoot Mama, ampak to za ni naša ciljna zadeva, ampak pač nekaj moraš imeti zraven, da lahko greš na špil, ne, ker drugače ne gre, da imaš saj za 45 minut repertoarja. V glavnem ciljamo na svoje komade, za enkrat odziv ne morem reči, da je bil slab, ne, pa tudi pa ne morem reči, da je bil nekaj grozen dober, ne, ker komadi so tak, pač predstaviti jih treba ljudem in zdaj odziv ljudi je pač različen, enim je to všeč, drugim ni, ampak recimo tukaj zdaj še odziv, ko smo imeli pred kratkim nastop, ne, tu je bil odziv pač, ker smo pač lokalni band, nas si pozna in bo malo do rekel, da ni bilo pač to, ne, zanimivo, zdaj ne vem, osebno njihovo mnenje ne poznam, ne vem, ampak pač tako so dali vedeti, izgleda, da je bilo vredno, no. Ampak upam, da bo to, upam, da bi ta možnost bila, da bi mi lahko še imeli nastope v Šentjurju in seveda v okolici, kar nam v zadnjem času pač nekako ni najbolj uspevalo, ker smo imeli, nismo dobili ne priložnosti, ne, in nismo imeli nekega interesa, ker pač imeli smo možnosti igrati v Ljubljani, ne vem, Maribor, Trate, Grad, to so Novo mesto, Svet Jernej, to so pač prizorišča, ki so nas pač bolj moč mikala, kot pa sam Šentjur. Trenutno pa se nam zdi, da bi ne bi bilo slabo, ne, da bi tudi ustanovili društvo, kulturno-umetniško društvo Radio Storm, plan zdaj, ne vem, upam, da nam bo uspelo nekje do konca januarja, da bi imeli pač zadevo legalno. In potem bi lahko pač kot neki organizatorji tudi mi sami predajali potem pač v tej občini, ne, v tem kraju neke takšne koncerte, bolj obarvane underground ali pa ne vem, pač, da bi se glavnem pripeljali bendi, ki so dokaj neznani ali tudi so poznani, zdaj ne vem, to pač odvisno od samega publike, ne, pač jaz mi poznamo zdaj takih majhnih bendov, ki so neznani v Sloveniji, ogromno, ampak niso slabi, so zelo dobri bendi, ampak pač nima denarja, ne rabiš pač neka sredstva, da lahko sploh kam prideš. Tako da, ne vem, upam, da nam bi to uspelo nekako spelati, pa da bi tudi nekje v nekje, ne vem, konc poletja, drugo leto spravili še en demo album ven, naš avtorski. Nekje ciljamo, da bi ne bilo gor nekje 10 komadov cirka za 40 minut programa. Bomo videli, zdaj, če nam bo uspelo, upam da, no, če ne, bomo pač predstavili to v začetek naslednjega leta, 2013. Drugače pa, ne vem, bomo videli, težko zelo večka, da je moj problem čas, ideje, pač dela 30 smo zaposleni, eni študent in je to včasih moj problem čas uskladiti, čeprav, kjer je volje tudi pot, ampak bomo videli, no, zdaj, čist fiksno, ne moramo reči, upam, delamo na tem, da bi bilo, ampak bomo videli, no.